Nogometna zveza in gimnazija Šiška iz Ljubljane že 10 let sodelujeta na področju izobraževanja mladih nogometašev. V tem času so skozi program nogometnega oddelka šli nogometaši, kot so Bojan Jokić in Etienne Velikunja. Medtem, ko so v športnem oddelku gimnazije Šiška znanje nabirali tudi Samir Handanović, Mišo Brečko in Andraž Škirm. Danes pa nogometno znanje v Šiški nabirajo številni mladi reprezentantje. Nogometni oddelki gimnazije Šiška imajo to prednost, da uspešno že 10 let usklajujejo nogometne, se pravi športne obveznosti skupaj z šolskimi obveznosti, kajti vemo, da to marsikateremu športniku predstavlja velik napor. Nam interes, da usporedno s klubi ustvarimo čim več nogometašov, ki bodo na koncu seveda postali reprezentantje. Mladi nadarjeni nogometaši imajo v nogometnem oddelku Šišenske gimnazije odlične pogoje, tako za delo na nogometnem igrišču kot v učilnici. Izobrazba je namreč prav tako pomembna kot nogometne veščine, kar igralcem daje najboljše pogoje za prihodnost v vseh pogledih. Za nogometen oddelek sem se odločil, ker tu nam šola omogoča, da kombiniramo nogomet in šolo hkrati. Imamo tu treninge dopoldne. Moj osnovni cilj je, da bi uspel v nogometu in mislim, da je bila prva stvar gimnazija Šiška. Tudi veliko trenerjev, ko sem se pogovarjal z njimi, so mi predlagali to šolo, so rekli, da treningi so odlični. Učenci nogometnega oddelka imajo v gimnaziji Šiška poseben status, saj v sklopu nogometnega oddelka dobijo popolno oskrbo. Na voljo imajo tako masaže, fizioterapije in fitness, kjer skrbijo za boljšo telesno pripravljenost, prirejene jedilnike za športnike, učne ure v internatu, določene prednosti pa imajo tudi pri pouku. Šola je fleksibilna s tem, da imamo napovedano spraševanje, napovedane kontrolne. In se da nekako sklejevati to. Profesori se prilagajajo temu, da imamo mi treninge med poukom. Treningi pa to so kar naporni pa to. Drugače pa sem veliko napredoval, odkar sem prišel sem, tudi na moči hodimo v fitness. Program je kvaliteten, treningi so kvalitetni, poudarek je na tehniki, tako da vsak napreduje, kolikor se le da. Vse več pod nadzorom. Trenerji nadzorujejo delo, ocene, tako da če pride do kakih zapletov, pač ne treniraš, dokor cene ne popraviš. A mislim, da je tle popolnoma hitrejše napreduješ. Fantje v enem tednu opravijo 7 treningov, od tega enega namenijo atletiki, enega pa gimnastiki v povezavi z razvijanjem koordinacije. Nogometaši v višjih letnikih sočasno trenirajo tudi v matičnih klubih. Vse pa ne temelji le na treningih. V program so vključeni vsi segmenti razvoja športnika. Celovitost tega programa omogoča, da se fantje spoznajo s pravilno športno prehrano, z različnimi načini masaž, samo masaž, različnimi načini sproščanja. Tudi naš športni psiholog jim je v veliko pomoč. Zanimanje za vpis v nogometni razred je vsako leto veliko. Najboljše v svoji generaciji pa izberejo z različnimi kriteriji. Eden od kriterijev je tudi testiranje, ki ga upravimo vsako leto nekje v sredini meseca marca in tam poskušamo motorično najboljše nogometaše prepričati, da se vpišejo na našo gimnazijo. Je bilo pa kar težko, bilo je 70 učencov, mislim nogometašov, pa smo se mogli kar potruditi, da smo bili sprejeti, pa tudi v šoli smo mogli, v osnovni šoli se potruditi, smo mogli imeti zelo dober uspeh. Da bi imeli res optimalne pogoje, so vsi nogometaši med tednom nastanjeni v internatu, ki je v neposredni bližini šolske stavbe, telovadnice in nogometnih igrišč. Od začetka je sigurno težko, vendar pa se navadijo, ko spoznajo red, ko spoznajo profesore, nas trenerje, se kar hitro vklopijo in mislim, da tisti čas adaptacije ni tako dolg, kot ponavadi mislijo starši. Tudi Ljubljančani so v internatu, hrana je odlična. V začetku so tako, bila je malo, kaj imaš v 7:30 zjutraj se že začnejo treningi, sprva smo imeli nekaj težav, sam se hitro prevadeš. Tukaj porabiš zelo malo časa, trening imaš v bližini. Ne glede na to, jaz živim drugače v Ljubljani, ampak vseeno za prevoz zgubiš do 40 minut in ostane tudi več časa za učenje. In zakaj bi se najbolj nadarjeni nogometaši morali odločiti za prihod na gimnazijo Šiška? Želim, da pridejo, da si ogledajo našo gimnazijo, naš dom in tudi naš športni objekt, da se še sami prepričajo v naših besedah. Verjamem, da sam program omogoča res tisto optimalno združevanje nogometnih aktivnosti in pa šolskih obveznosti. Da se zelo dobro napredovati, tako da mislim, da je zelo dobra šola za
bodoče nogometaš. Če se bojo odločili za to šolo in ne bo žal, ker pač veliko bojo napredovali, morajo pa se pač želeti igrati nogomet. Uspešen nogometaš mora prav tako biti uspešen na vseh drugih področjih in naša gimnazija, verjamem, da jim omogoča prav to. Informativni dan, kjer bodo osnovnošolci spoznavali način in program dela v nogometnem razredu gimnazije Šiška Ljubljana, bo 11. februarja. Več informacij o njem in vpisu pa najdete na spletnih straneh Gimnazije Šiška in Nogometne zveze Slovenija.